Gledate oddajo Klepet ob kavi. Ko sem postala mami, sem začela razumeti določene stvari. Začela sem razumeti veliko mam, predvsem pa take situacije, kot so tole recimo. In trmasti, spadi in vse take in drugače stvari. In takšni starši se zagotovo sprašujejo. Ok, kaj lahko zdaj naredim za to, da me bo otrok poslušal tudi takrat, kadar tega ne želi? Kaj lahko naredim, da bomo sodelovali? In ravno o tem bo danes potekal pogovor z Janjo iz sočuten.si akademije, ki je pravzaprav posnela tudi vsebino, zanimivo vsebino za Akademijo za zavestne starše, in sicer na področju inteligence, čustvene inteligence, torej kako vzgojiti čustveno inteligentnega otroka. In danes ravno o tem sodelovanju, trmastih izpada, noče, uno, tretje, vse boste izvedeli in povem vam zelo koristne stvari. Janja, pozdravljena. Že jesmo. Zdaj za sam začetek, zakaj v bistvu, zakaj noče sodelovati? Zakaj se upirajo, zakaj ti izpadi? Vzrokov je verjetno več, kako jih ti gledaš? Ja, v bistvu je vzrokov kar precej. In preden se lotva tega dela, kako pa otroka pripravi do tega, da sodeluje, moram povedati te vzroke. In veliko staršev jih pravzaprav ne ve, so pa pomembni, zelo so pomembni. Eden od razlogov je ta, da otrok se ne čuti povezanega s staršem, ne čuti stika s staršem, ne čuti neke varnosti, in to predvsem zaradi njegovih nezadovoljenih osnovnih potreb. Ko so lahko čist fizične, sami vemo recimo, da otroka zelo težko pripravimo k sodelovanju ali pa je čist iztirjen mogoče v vedenju, če je lačen. Če je utrujen, če smo mi utrujeni zvečer, se pravi, takrat, ko mi nimamo zadovoljenih svojih potreb, se pravi po počitku, potem, da se počutimo fajn vsep noter, in takrat, ko se otrok ne počuti fajn vsep noter, enostavno, takrat bo sodelovanje ful težko. Zato zvečer imamo največ teh bitk, kar se teh stvari tiče, zaradi tega, ker smo vsi že utrujeni, ker enostavno ne zmoremo več, nimamo več tistega fokusa, tiste prisotnosti. Druga stvar je, so psihološke potrebe. Te potrebe so velikokrat še bolj pomembne kot fiziološke, vsaj kar se tiče sodelovanja. In sicer, če se otroci ne počutijo povezane, če se ne počutijo varne, recimo se ne počutijo videne, slišane, pomembne, sprejete, to so stvari, ki niso pomembne samo in ki se ne tičejo samo tistega trenutka in tiste situacije, to so stvari, ki se tiče celotnega našega odnosa, kako mi delujemo v drugih, na splošno v situacijah, in predvsem, kako smo mi znotraj sebe kot starši. Če smo mi umirjeni, če čutimo mi res tisto prisotnost, polno prisotnost, spoštljivost, ljubezen, da se mi sami sabo počutimo varno, takrat se bo tudi otrok ob nas počutil varnega in bo lažje sodeloval. Če smo mi nemirni, če imamo mi skrbi, če imamo s partnerjem težave, če imamo v službi finančne stvari, to vse vpliva na to, kako bo otrok čutil nas in bo pravzaprav izražal lahko tudi našo stisko. In če je otrok v stiski, potem enostavno ne zmore sodelovati, ker mu ne deluje sprednji režen, se pravi prefrontalni korteks, ampak je v plazilskih možganih, in ker je otrok v plazilskih možganih, enostavno ne posluša, ne sodeluje, ne zmore nas niti slišati. Je žival. Ja, pravzaprav zelo nagonsko deluje. In kadar smo mi v plazilskih možganih, zelo nagonsko delujemo tudi mi. Se pravi, to ni zaradi tega, ker smo dobili tega otroka zato, da nam živce para, ampak zaradi tega, ker čist fizično gledano njegovi možgani tega ne zmorejo. Ja, absolutno. Absolutno. In manjši kot so, manj zreli so njegovi možgani, manj otrok razume, kaj mi hočemo od njega, zakaj mi to hočemo od njega, bolj on nagonsko deluje zaradi tega, ker ga nekaj zanima, zaradi tega, ker nekaj hoče, ker je nekaj videl, ker ne vem. Ampak veliko ljudi pa reče, da to so pač tista obdobja, tam, ne vem, prvo okrog 3 let ali kakorkoli že, ko so pač trmasti in hočejo po svoje in te zadeve in nas manipulirajo. Torej, ta teorija povsem pade. Ne.
zelo pomembno je, v kakšno obdobje je otrok. In tudi otrok v obdobju od leta do 3 let, 4 let je v obdobju, kjer preizkuša meje, kjer v bistvu spoznava svet, kjer si želi nekaj zelo močno, kjer se ločuje od nas. To je v bistvu obdobje, kjer se otrok loči čustveno in mentalno od starša in si želi svoje stvari početi. Okay. In ko v bistvu naleti na oviro, na nas, na starša, ko mu reče ne, doživi tako frustracijo, da jo enostavno ne zmore shendlati on v svoji glavi. Njegovi možgani niso dovolj zreli za to, da bi to lahko sposobni bili predelati. Aha, moja mami mi je zdaj rekla ne, me ima sicer še vedno rada, zdaj bomo to... Tega 2 leta ali pa 3 leta star otrok ni sposoben, še mi odrasli včasih. In velikokrat na ne odreagiramo tako kot... otrok včasih. Okay, če se zdaj fokusirava še vedno na vzroke, preden greva dejansko na rešitve. Ja. Torej, prvi vzrok, čist fizična zadeva, se pravi, ima izpad, prevera, lačen, žejen, zaspan, ne zaspan. Druga je neki psihološki vzroki, ki so lahko pravzaprav totalna projekcija tega, kar mi doživljamo, stiske in tako naprej, se pravi, čist povezan lahko tudi z nami, pa z neko čustveno povezavo, z nekimi nevidnimi zadevami. Tretji razlog vzrok? Tretji razlog je to, da nas otrok ne dojema kot pozitivno avtoriteto. Okay, to pa možda malo bolj razložiti. Ja. Otrok, v bistvu mi smo vedno avtoriteta otroku. Zdaj, ali smo negativna, ali smo pozitivna, to je v bistvu odvisno od tega, kako smo mi zreli. Je pa še tako, da pravzaprav, če ne znamo postavljati mej, če smo vse premehki, če nismo odločni dovolj, če imamo s tem delom našega življenja probleme, nas otrok v bistvu ne bo dojemal resno. In naše besede, naše mogoče zahteve, naše vodenje bo v bistvu neučinkovito. Torej, kakšen je recept, da starš postane slaba avtoriteta? Ja. S čim si to nakoplje, da je slaba avtoriteta? V bistvu slaba avtoriteta je tako. Otrok nas bo verjetno še vedno upošteval, zaradi tega, ker otrok je odvisen od nas in v 9 od 10 primerov se bo otrok odrekel sam v sebi. Zato se pravi, ga bomo zlomili? Lahko ga zlomo in ga naredimo za preveč pridnega otroka. To pomeni, da bo tudi, ko bo odrasel, preveč sledil negativnim in slabim avtoritetam, brez da bi zmogel reči ne, brez da bi se postavil zase, brez da bi razmišljal svojo glavo in tako naprej. In to lahko naredimo z nasiljem, s tem, da ga kaznujemo, s tem, da ga silimo v stvari, prisilimo, namesto da ga bolj povabimo, pa namesto da smo mu zgled. Ampak se mi zdi, da ti starši, ki to naredijo, ki nekaj prisilijo, pa uno, pa tretje, da to naredijo zaradi tega, ker preizkuša meje, ne bom se dal. Ja, velikrat je vzrok ta, da mi mislimo, da je vzgoja preizkušanje meja oziroma kdo bo koga. Če imamo mi v mislih to, da smo mi tisti, ki smo ta glavni in otrok mora ubogati in absolutno nobene druge šanse ni tukaj, potem bo pač otrok lahko naredil 2 stvari. Lahko se bo podredil, pa bo postal priden, tako kot so že prej rekla, lahko se bo pa začel na polno upirati in bomo imeli če dalje večje izzive. In pravzaprav pri tej uporabi sile je pravzaprav problem ta, ker zgubimo stik z otrokom. Okay. Slejko prej, če ne prej pa v puberteti. Kako pa posta dobra avtoriteta? Dobra avtoriteta... Kako zgleda, da imaš dobro avtoriteto? Ja, v bistvu je to predvsem starš, ki je zavesten, ki dela na sebi, ki vidi, na katere rane mu otrok pritiska, si zmora priznati svoje napake. Da jih dela, ja, delam napake in prizna to tudi otroku. Ja, oprosti, nisem prav naredil. Ker v bistvu mi mislimo, da če bomo mi se upravičili velikrat, da če se bomo upravičili, da bomo pravzaprav zgubili spoštovanje otroka, ampak je ravno obratno. Takrat, ko priznamo napako, se tudi vidimo, ko mi odrasli, ko se drug drugmu upravičimo, pravzaprav s tem pridobimo spoštovanje, ga ne zgubimo. S tem, da smo zgled otroku, se pravi, ne moramo mi otroka nekaj učiti, delati pa nekaj drugega. Ne moramo kričati na otroke, da naj se nehajo kregati, pa da naj nehajo kričati drug na drugega, kar se tudi včasih zgodi. Potem je pomembno, da ga poslušamo,
da ga slišimo zares, kaj nam rab povedati, da razumemo, kakšne so njegove potrebe in da se ne osredotočamo preveč na vedenje. To se mi zdi ena pomembna stvar, ki bi jo rada povedala tukaj. Zaradi tega, ker vedenje je samo simptom. To je tako kot temperatura. V bistvu mi otrok se vede neprimerno ali pa je poreden, rečemo. V resnici, ampak to je posledica česa? Kako to misliš? Ja, se pravi, moramo razmisliti, ok, to je zdaj simptom, torej posledica nečesa, kar se noter v njemu Seveda, dogaja. Seveda, nekaj se noter v njemu dogaja in če zmoramo to videti, se bomo osredotočili predvsem na to, kako se on počuti v sebi noter. Ne kaj počne toliko. Seveda, moramo ustaviti to njegovo vedenje, če je škodljivo njemu, samo, če poškoduje predmete ali pa druge ljudi, seveda moramo ustaviti, zaradi tega, ker je prva stvar varnost, ki je tukaj pomembna. Potem pa se takoj ukvarjamo s tem, kaj se v njem noter dogaja. In to je že v bistvu čustvena inteligenca, o čemer govoriš tudi v naši akademiji za zavestno starševstvo. Jej, drugačni časi so, ne? Včasih so hoteli starši imeti pridne otroke, danes pa samostojne in odgovorne, sočutne. Odlično, torej, to so zdaj nekako vsi ti razlogi, zakaj noče sodelovati. Mava še kakšnega, poleg fizičnega, psihičnega, tega, da nismo ta prava avtoriteta? Ja, da ne znamo dober mej postavljati, da nismo odločni, da ne čutimo noter, da smo mi vodje. Ne? Ker v bistvu ne gre pri sočutno starševstvo, kot ga jaz razumem, ne gre za to, da smo mi tisti, ki jih bo otrok ves čas obogal. Absolutno ne mi tisti, da ni otrok tisti, ki ga bomo mi obogali, pa se mi njemu prilagajali, ampak da ves čas iščemo ravnovesje med mojimi in njegovimi potrebami. Se pravi, ni, da si skozi trden, da si tudi mehek. Hkrati oboje, ne? Hkrati oboje in da se hkrati zavedamo, da smo še vedno mi tisti, ki smo vodje v družini. Okay. Otrok lahko pove, lahko izrazi, ampak na koncu pa še vedno mi odločimo seveda v skladu z tem v situacijo in tako naprej. Ok, Janja, zdaj pa konkretno. Sred trgovine začne kričati vse možno, nekaj hoče in tako naprej. Kaj narediš? Ja, v bistvu je tako... Jaz sicer nisem imela nekaj velik takih izkušenj, hvala Bogu, bilo jih je enih par z mojimi otroki, ki sta zdaj že kar dobro v osnovnošolskih letih. Pomembno je, da mi ostanemo mirni. Se pravi, da te ne vrže ven še tebe? Ja, in če nas vrže ven vsakič znova, mi moramo v bistvu ugotoviti, kaj je tist, kar je mene vrglo zdaj iz tira. Ne takrat v situaciji, takrat se pač enostavno moramo znajdeti, tako kar se znajdemo, ampak potem, ko je situacija konca, lahko vprašam, zakaj je mene tako vrglo zdaj iz tira, da sem jaz ali totalno znorela, ali sem totalno zamrzana, pa sploh nisem vedela, kaj narediti, ali sem mu pa zelo hitro kupila tisto igračko v trgovini, sam da bo dal mir, pa da bo nehal jokati, pa da me bo nehal spravljati v neprijeten položaj. Zelo velikrat je v takih situacijah se zbuja v starših sram, ki ga niso predelali sami. In ki je nas sram, pol padamo seveda v plazilske možgane in delamo stvari, ki jih nočemo delati. In ki so škodljive pravzaprav predvsem za naš odnos z otrokom. Ok, se pravi, on tam ima svoj izpad, ti ostaneš miren, opazuješ. Ja, pravzaprav je tako. Čakaš, da mine? Če je izbruh zelo tak močan, recimo pa vidimo, da bo dolg časa trajal, je fajn, ali se omaknemo v kakšen tak kot trgovine, ki je bolj miren, da pač, ker enostavno ne moramo vzeti celega prostora zavzeti svojim otrokom, ki ima izbruh, pa 30 ljudi tam vznemirati zaradi tega. Lahko ga odpeljamo ven. Velikrat, recimo, se otrok pač enostavno in mi se ne bomo zmogli pomiriti, če je okrog nas veliko ljudi. Veliko lažje to naredimo v avtu, recimo, ali na parkirišču. Mu držimo prostor za njegov izbruh. Drugo je recimo, včasih vidim, ko nekdo popoka svojega otroka v besen. Ja. To pač delujemo mi starši tako, ker smo vznemirjeni. Pa v bistvu je predvsej težka situacija to. Tako da je prav razumljivo, da smo pravzaprav vznemirjeni, da nas take situacije do neke mere res spravijo iz tira. Ampak poskušamo se umiriti, poskušamo videti, da je otrok v stiski
tudi recimo, če je to, da smo mu rekli ne, pa da je doživel frustracijo, to je njegova stiska. In če delujemo iz razmišljanja otroke v stiski, potem bomo naše vedenje popolnoma drugačno. Potem bomo otroku pomagali, da predela to stisko. Ja, ne pa, da se še bolj. Če pa mi delujemo iz razmišljanja, da je otrok razvajen, da je otrok poskušal manipulirati, da nam dela to za nalaž, zato da mi nas spravi v nelagoden položaj in tako naprej. Takrat pa bomo mi delovali iz obrambne pozicije. In bodo naša dejanja popolnoma drugačna, kot če nekoga podpremo. Ne? Rekla si držati prostor. Ja. Dej mal bolj, dej podnapisek temu. Ja, podnapisek kaj to dejansko temu pomeni? Ja. Držati prostor pomeni samo biti ob otroku. Ali ni to ignoriranje? Lahko je tudi ignoriranje, lahko, takole bom rekla, ni ignoriranje, lahko pa zgleda kot ignoriranje. Okay. In to sta dve čist različni stvari. Ignoriranje pomeni, da smo mi takrat, da se mi čustveno zapremo. Zaprem svoje srce, zaprem svojo zavest, jo zožam in si rečem, ok, samo tole naj mine in jaz ga bom ignorirala zdajle, ker so mi rekli, da če ga ignoriraš, to najhitrejš mine in otrok v bistvu prekinemo stik. Spet. Jo, sam je. Ostane sam v svoji stiski. Če pa mi držimo prostor, sem pa jaz čustveno odprta, jaz čutim njega, jaz smo v mislih ali pa mu rečem, kar dej ven, tukaj sem zate. Vem, da je težko in vem, da si zelo želiš to igračko. Se pravi, to ni tu uno, pa Kati pa je, pa se ni tako hodono. Se pravi, to je uno, glih se pravi, zanikamo njegova čustva, ne? Ja, seveda, in otrok se potem ne počuti slišanega, ne počuti se razumljenega. To so njegove osnovne potrebe, to so naše osnovne potrebe. Če se mi, v bistvu, jaz staršem velikrat rečem, razmislite, kaj si vi želite za sebe. Kako vi želite, da bi se z vami ravnalo? Ne samo kot takrat, ko ste bili mehni, ampak kako tudi pa, zdaj. Kako pa gre to skupaj z postavljanjem mej hkrati? Ja. V bistvu mi lahko postavimo meje in držimo prostor. Tako kot sem prej rekla, vem, razumem te, da si ful želiš, ampak danes ne bova kupila te igračke. In ustrajamo. Recimo, če gre za igračo ali pa če gre za kakšne druge stvari. Ja. Ja, razumem te in hkrati ne bova kupila in hkrati postavim mejo. Okay. Ker ena skrajnost je kupila ti bom, ja, vse ti dovolim, ja, vsem ti ugodim, to je pač permisivno staršostvo. A moraš razlagati, zakaj neš kupil? Velikrat razlaga pomaga, ampak razlaga mora biti avtentična. Mora biti točno tisto, kar v resnici mi takrat mislimo. Če rečemo otroku, ne bova kupila, ker nimamo denarja, mi pa kupimo zraven sebe cigarete, za sebe cigarete ali ene čevle, potem bo otrok videl, da ja, imaš denar, sam ga nimaš za tole, kar jaz zdaj trenutno želim. Če pa mi čutimo vseb noter, čisto okay je, če rečemo otroku, če res nimamo denarja, pa če se res ne moramo prvoščati, lej, zdajle trenutno nimamo. Rada bi kupila, ampak nimamo in žal ne bo šlo. Če pa mi mislimo, da ima otrok že preveč stvari, pa rečemo, absolutno, po resnici povemo, lej, jaz mislim, da imaš preveč stvari že in ne bom ti kupila danes. Vem, da si ful želiš še tale deseti avto, imaš jih doma in ne, lej. Ali pa recimo, ne vem, če mislimo, da je preobremenjujemo okolje. Rečem, kaj pa da neko zadevo na humor, pač malo bolj na smeh obrnemo? Ja, to zelo pozabimo, starši, obračati stvari na humor in to zelo pomaga, je fajn, je fino. Še enkrat pa bi rada povedala in poudarila, da je fajn, da smo tudi pri tem avtentični. Moja tista notranja drža je vedno avtentičnost. Otrok nas bo začutil takrat, ko smo mi resnični, ko mi govorimo tisto, kar res mislimo. Ni fejkanja. Ni fejkanja, točno tako. In otroci zelo začutijo fejkanje in ne bojo sodelovali. Ne bojo. Hvala lepa, Janja, bila danes v naši družbi. Če imate tudi sami doma otroka, vnuka, za katerega seveda želite, da postane odgovorna, sočutna,
oseba, potem dajte pogledati na Akademijo za zaveščeno starševstvo, za zavestne starše in pogledajte prav Janino predavanje, kako torej vzgojiti čustveno stabilnega otroka. Pa preverite tudi njena orodja, ki so krasna, čudovita, recimo tale kocka, super.